Pozdrav sem. Danes grem pa tole nes na brusat. Ena izmed nujnih stvari, ki jih vsak polhar potrebuje. Tale nožič, tale pipec, ker mi gre že k, ker ni dovolj oster in tukvice. Imam ga že dve let sicer, ampak ne. Ne reže, praska, ne pa reže. Tako da danes nekam v kran nesem to na brusat, ba je, da imajo to. To je zaenkrat to. Gremo v kran. Tole nesem na brusat. Glavnem, noži morajo biti vedno nabrušeni, ker nenabrušen nož je vedno bolj nevaren kot nabrušen. Tega se zavedajte. To si zapište. Da, živo. Zdaj na brusati? Ja, na brusati, ja. A ste videli tukaj? Ja. A vam ga lahko dam? Če drugače imam mi tudi tukaj. Sem ga ni spasa dejal... Naprimer. Škarjanc. To bom bom jaz sem jaz poslov. Aha. Tam se, če dobro se spijo. Šestka. Šestka. S tem opredem uspeh. Aha, s tem opredem uspeh. Ok, prav, to je to, ono. Dobro. Hvala lepa. Ok. Živjo. No, sem nesel na brusat. Da pokličejo. In imamo nam pridati tja. Tele je numero 6. Brušeni, noženi, škari Hartmann in Hartmann D.O.O. numero 6. Snemam se še enkrat zato, ker je moj nož že fertik in grem pogledat Hartmannu. Pa bo. Je dober naredil, a ne dober naredil, sem po mojem nekaj dober. Je pa ful hit naredil. Evo ga. Gremo zdaj. Končno dan. Ta nož bi mogel nek sprobat. Če je res tako dober nabrušen. Thank you.
Tole rezilo sem še iskrat. Najbolj da na hrušk sprobamo, ko gleda. Noš ni za osadno. Osta noš ni za osadno.